Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v današnji polemiki, v kateri bo naša tema stanje v slovenskem vinogradništvu. Posebej še težave z odkupom grozdja v vinorodni deželi Podravje. Na to temo pa smo pripravili tudi uvodni prispevek in na začetku oddaje si ga bomo skupaj ogledali. O težavah številnih slovenskih vinogradnikov, ki ob letošnji obilni letini in polnih kleteh kljub drugačnim obljubam nimajo zagotovljenega odkupa grozdja, smo se pogovarjali s slovensko-goriškimi pridelovalci grozdja, ki so razočarani nad odnosom kmetijskega ministrstva do njihovih težav. Mačehovski odnos do kmetov strani vlade in ministrstva za kmetijstvo izvira še iz časov, ko je bil kmet eden izmed sovražnikov socialističnega režima. Kakšno gospodarsko škodo bo izpad dohodka povzročil kmetom, smo si ogledali na licu mesta v njihovih vinogradih. Kmetje vinogradniki v kamere povedo, da se bodo prisiljeni kmalu odločiti o usodi pogosto tudi povsem na novo urejenih vinogradov. Ali imajo kakšno rešitev za nakopičene težave slovenskih kmetov, pa smo povprašali tudi v večjih vinskih kleteh in na ministrstvu za kmetijstvo, kjer nas je zanimalo, ali poznajo težave slovenskih vinogradnikov in kako jim bodo pomagali v prihodnje. Ob medli in birokratski izjavi ministrstva vam bomo v današnji oddaji postregli s številkami in dejstvi ter povedali, kje so rešitve za nastale težave manjših in srednjih vinogradnikov. V današnji polemiki bomo iskali odgovore na vprašanje, kaj si lahko obetajo kmetje in z njimi tudi mi vsi, od zaresnične probleme ljudi neodzivne vlade Marjana Šarca. Z menoj danes v studiju so seveda gostje, ki imajo o temi vinogradništva kaj zapovedati in tukaj ob meni je predsednik parlamentarnega odbora za kmetijstvo, gospod Franc Breznik. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Zdravim gospoda Breznika, gospa Simona Hauptmann. Gospa Simona Hauptmann, vi ste na kmetijskem gozdarskem zavodu v Mariboru in ste tudi članica zbornice. Katere? Kmetijsko-gozdarske zbornice. In tukaj je eden predstavnik vinogradnikov, to pa je gospod Janez Mihalič. Lepo pozdravljeni v studiju. Pozdravljen. Gospod Breznik, kot smo videli iz uvodnega prispevka, v Sloveniji v kmetijstvu nasploh ni vse tako rožnato, posebej pa je nekako ogrožena panoga, bi lahko rekli, vinogradništvu. Kaj se pravzaprav dogaja, če pogledamo nek zgodovinski pregled? Slovenija vendar le ob osamosvojitvi imela še 30 tisoč hektarjev vinograd, danes samo 180 tisoč, torej gre za neko nazadovanje in če se primerjamo z Republiko Avstrijo, smo kar v škripcih, kot bi temu rekli. Ja, tako na številnih področjih v Sloveniji, pogledajte, po osamosvojitvi smo potrebovali, lahko bi temu rekel, predvsem nove sisteme trženja, nove sisteme povezovanja. In tukaj je Maribor, poleg gospodarskega kaosa, ki je nastal v času tranzicije, ni nazadnje velik del tega zavzelo tudi kmetijstvo. V okviru tega pa seveda paradne panoge, ki jo imamo na Štajerskem, to so predvsem kvalitetna bela vina, ki so že skozi zgodovino, torej, ki so uspevala na vrhunskih legah, z nekaj stoletno zgodovino na tem področju, za največjo mestno vinsko kletjo v Mariboru, ravno področje Maribora in okolice, in za stoj in tudi slabo gospodarjenje z vsem tem, slabo delo tudi morda zadrug na Štajerskem, glede na, če pogledamo na vinorodni okoliš Primorske, recimo, kaže ravno to, da tukaj moramo začeti z novimi modeli trženja, z novimi deli nastopanja in seveda z spremem država mora na tem načine pristopiti, da spodbuja našo paradno panogo, to je vinogradništvo. Gospa Simona Hauptmann, vi ste strokovnjakinja za to področje. Torej, vaše delo tudi spada v delo krog poznavanje celotnega procesa, pa tudi okoliščin, pa tudi seveda dobre prakse. Kaj tukaj pravzaprav slovenskim vinogradnikom manjka, da se dogaja takšne situacije, kot bomo slišali kmalo gospoda Miheliča, da ima doma, ne vem, 30 ton grozdja, pa ga nima kam prodati. Kaj se pravzaprav dogaja v Sloveniji? Ja, situacija v vinogradništvu že nekaj let v Podravju je zelo heterogena, lahko rečem, na eni strani. Na eni strani, tudi sama sem začela svojo pot na kmetijski zadrugi, sem se ukvarjala z odkupom grozdja, to je bilo nekaj 9 let, ko smo tudi mariborski vinogradniki bili takrat vezani vsi na vinogovo klet. In še danes vem, da smo do 3 zjutraj pisali odkupne bloke tam na Preši in kako je to bilo. Ampak, ko se je zgodba
Samo ta primer, če izpostavim, kako se je pravzaprav situacija na vinogu malo obrnila in tudi na zadrugi seveda, so bili potem vinogradniki, ki so bili takrat vezani na vinogovo klet, postavljeni pred dejstvom. Ali boš končal, ali boš šel svojo pot. In danes, po 15 letih, ko gledam vinogradnike, ki so se takrat zagrizli v to panogo in šli svojo pot, začeli doma sami prešati, začeli sami stiskati, se učiti kletarjenja. Mi smo jim v okviru kmetijske svetovalne službe, javne svetovalne službe, bili velik suport. To je pravzaprav bilo veliko kletarskih tečajev, veliko svetovanj individualnih, veliko strokovnega dela, vloženega je bilo, če moj, tudi moji strokovni kolegi na tem področju. In ti, ko danes gledam, imajo ne takrat, ko so imeli takrat en hektar dva, danes, lahko rečem s ponosom, imajo hektarjo mogoče 5 ali 10 in več in lahko preživljajo iz tega celo družino. Res pa je, da so šli ene skorake, da so takrat prodali samo grozdje, danes prodajo samostojno stekleničeno vino, želijo si seveda ne prodajati samo litrski program, tudi botelični program, ne samo doma na kmetiji in v restauracijah, po najvišji dodani vrednosti doma. To je najvišja dodana vrednost prodanega vina, seveda, če ga proda lahko vinogradnik doma z najnižjimi stroški, s transportnimi stroški in tako naprej. In te kmetije, seveda dopolnilno dejavnost v tem smislu. Tako, te kmetije so potem šle tudi v registracijo dopolnilnih dejavnosti, marsikatera, to pomeni lastna finalizacija, investicije, za sabo je to potegnilo eno tudi ogromne investicije in jaz sem ponosna, to so bili veliki koraki, ki so jih naredili vinogradniki lahko rečem s temi, s katerimi živim vsak dan, Maribor z okolico, so naredili velike investicije, se tudi zakreditirali in danes po tolikih letih mi marsikdo reče, glej, nimam več veliko kredita za odplačati, zadi pa vem, da je uspešna zgodba in se že pripravila na novo zgodbo in na naslednjo nadgradnjo. Kaj sem želela uvodoma povedati? Imamo torej v regiji veliko uspešnih zgodb, žal pa veliko tudi takih, ko se nekatere prav ugasnile. In zdaj, če preslikavo naredim, danes, ko sem na poti v studijo razmišljala, kaj se dogaja, ravno najbolj pereča problematika ravno v ormoškem koncu in ljutomerskem koncu, je podobna mogoče morda situacija. Vsakodnevno nas kličajo vinogradniki, kam z grozdjem. Kaj ti klet je in zadruga je prekinila odkupe, ko danes govorimo o 70 hektarjih vinogradov, za tako količino grozdja torej ni odkupa. Moram povedati še eno dejstvo. Količina, ocenjena in napovedana količina grozdja za letošnje leto je velika. To pomeni kakovosti, na eni strani bo kakovostni letnik, na drugi strani tudi količinsko bogat letnik. Ampak še nekaj, ni samo količinsko bogata naša regija. Pridelek je bog dober tudi na oni strani meje v Avstriji, ki je pravzaprav včasih po takšni en nekaj po uradnih kanalih, nekaj po neuradnih kanalih, tudi po samiznih letih pojedla to količino grozdja, ki pravzaprav je izstopala in imela kam. Ista podobna zgodba se je zgodila na Hrvaškem. Če samo spremljamo razvoj vinogradništva na Hrvaškem, sama osebno, koliko imam kontakte z hrvaškimi kolegi, so v zadnjih 10-15 letih veliko investirali v obnovo vinogradov, veliko v same kleti. Pravzaprav to pomeni, da imajo sedaj lastne vinogradniške kapacitete in toliko grozdja mogoče več ne potrebuje. Res pa je, da tudi tam količina pridelka letos velika. Tako da letos je ta bazen, tako rečemo ta centralni bazen, bogat z grozdjem, poti te so se tako rekoč prekinile. Gospod Janez Mihelič, slišali smo, kako to bi naj načeloma šlo, ampak tudi vi ste med tistimi 70 hektari oziroma nekaj več, ki grozdja, odkupa grozdja nimate zagotovljenega, hkrati pa, kot ste dejali, nimate lastne kleti. Kje vidite tukaj glavni problem oziroma, da ste zdaj postavljeni pred dejstvo, da enostavno se odločate pred tem, da bi ves predelek pustili na trti? Ja, gledajte, pre nas je že to lani se zgodilo, ni bilo odkupa. Mi smo več let nazaj seveda prodajali tudi v Avstrijo. Avstrija je zaščitila svoj trg, že lani so zaščitili, lani so tudi bile velike količine grozdja, ni bilo tako malo. No, dobro, pri nas v naših krajih, mi smo imeli trikrat točo, ni bilo količina, ampak posod v Sloveniji pa je še kar bilo. Lani smo pač mi to vino še doma sprešali, smo doma naredili vino, ki še ga imamo trenutno sedaj vse v kleti. Letošnji pridelek pa seveda imamo na trte. Tako kot je rekel tudi vaš kolega, gospod Molek, torej, če so polne kleti, je to spet nek razlog oziroma nek indikator,
da kmetom enostavno ni uspelo tega vina na nek trg plasirati. Ali tukaj imate kakšno pomoč ustreznih institucij, da bi se združevali, da bi prišli z neko blagovno znamko, da bi vino, ki je praktično čaka na negotovo usodo kleteh, lahko sploh dali ven in se mogoče odločili tudi letošnji pridelek sprešati? No, jaz sem se dogovarjal, celo leto smo se dogovarjali z Ptujsko kletjo, obljubljali so, da bodo odkupovali vino, smo se kar ne vino tudi vino s njim ponudo, smo se pogovarjali, da bi so bili zainteresirani in seveda čez čas, ja, imamo dovolj, so še kleti se polne, še imamo zaloge velike in potem tudi vino nismo mogli prodati, bi to bilo kar nekaj, če bi vino prodali. Tako da vino je ostalo v kleti, ni samo mojo, ni to samo moj problem. Vinogradništvo, to je v širši okolici, so več kmetov takih, imamo tudi gospod Moler, ki ima okrog 25.000 litrov vina v kleti, lanski celi pridelek in tudi letos ima 6 hektarov vinograda, ki bo tudi na trsu ostalo grozdje, ki ga dejansko nima kam prodati. In se pravi, ko pa smo bili na terenu, naša ekipa je seveda bila na terenu, šli smo obiskati Radgonsko klet in tam je bil odgovor, da bi z veseljem, če bi imeli kakršne koli kapacitete, imajo pa 1 milijon litrov vina še lanske rezerve. Gospod Breznik, kaj tukaj lahko politika pomaga? Glejte, tukaj le gre za neko rešitev. Jaz sem bil na terenu, zadnji se pogovarjal s kmeti in pravijo, da bo te vinograde, ki so nekateri zelo na novo zasajeni, doletela žalostna usoda opuščanja in zaraščanja. In glede na to, koliko malo imamo vinogradov, si česa takega ne bi smeli privoščiti v nekem daljnoročnem planu, če čemu to območje sploh obdržati pri življenju, če tako rečemo. Ja, zdaj, ne samo pri opuščanju, da smo mi šli recimo izpred 40-50 let, smo imeli približno 50.000 hektarov vinograda, pa smo šli na 30, tudi od teh 16.000 ali pa 20, kako nekateri govorijo, moramo vedeti, da niso v polni rodnosti, da so številne, imajo manjši pridelek. Ne? Tako da, glejte, zdaj, kaj narediti? Jaz prihajam za Slovenski goric, ne? Ime je že Slovenske gorice in stalno manj vinogradov, stalno več. Problem je ena, je problem zemljiške politike, razpršenosti, zgodovinskih dejstev, ki so bile. Po drugi strani pa moram priznati, kar je tudi gospa povedala, da imamo veliko, tudi zelo dobrih zgodb. Ne? Zdaj problem teh manjših vinogradnikov, torej govorimo tisti, ki imajo nekaj več kot 10 arov, ne? Do 10 arov se nekako šteje, da gre za ljubiteljskega vinogradnika, ki ne rabi tudi predstaviti pridelka. Ne? Imamo tudi svoj problem z črnim trgom, ne? Ampak o tem mogoče nekoliko kasneje. Torej, zdaj, temeljni problem tega je in tudi rešitve. Jaz sem bil na enem delovnem obisku v kleti Goriška Brda pri gospodu Silvanu Prešoli. Bil sem tudi gost ene okrogle mize v Kraški, torej v Sežani, Kras Sežana pri gospodu Colji. Pravkar smo bili še ena zadnja skoraj vsak dan na Radonske sejma, pogovarjali smo se, prosim se jih tudi za neko njihovo pomoč štajerskem, jaz bi rekel štajerskem vinogradniku, ravno zaradi razpršenosti. Poglejte, zgodba go tudi kleti Goriška Brda, ne govorimo o privatnih podjetjih Goriške Brde, ampak centralni kleti Goriška Brda, ko je prevzel recimo gospod Silvan Prešolja, torej govorimo o zadruge, glejte, je bila katastrofa. Rekel, prevzel sem klet, ki je bila v totalnem rasulu. Ne? Ampak pogledajte, spet so nekako dobili zaupanje za neko, jaz bi rekel, temem resnim kvalitetnim odnosom. Pogledajte, Goriška Brda, v njih so vinogradniki, recimo deležniki, ki imajo tudi samo 300 trso. Samo 300 trso, pa do onega, ki ima, ne vem, recimo 15.000 trso ali pa še več. Ne? Torej, to je prva zadeva. Druga je seveda imidž, razvoj blagovnih znamk, začeli so torej, zdaj imajo recimo največji problem, ko so prišli v top blagovne znamke, ne? Ker veste, na eni strani imeti neko zadružno zgodbo, ne? Po drugi strani pa govoriti o top vinih, ki presegajo za steklenico več kot 50 evrov ali pa še več. Ne? Torej, pohvalo se, da je bil pred njim ravno pred kratkim Ralf Schumacher, ki je zaljubljen eno izmed njihovih vin in da tudi za njega kupuje za svojo restauracijo v Nici recimo celo vrsto njegovih vin in tudi za njega polnjuje neposebne steklenice pod njegovo blagovno znamko 3 litrske. Podobno je bilo recimo v Kras Sežana kleti. Torej, dva, jaz bi rekel temo zanesenjaka, dva direktora, ki živita z vini, ki jim je to lifestyle, sta nekako združila ljudi in na Štajerskem imamo nek problem tudi glede z tega sodelovanja. Tu so Primorci v veliki prednosti. Torej, želim povedati mojim štajerskim rakom, da njihova izhodišča niso nič boljša. Ne?
Imeli so nekaj pozitivnih privatnih zgodb, ampak v tisti mali razpršeni vinogradniki, ki morda tudi vinogradi niso ali pa enologija ni tista primarna dejavnost, ne, ki imajo tudi zaradi neke družinske tradicije morda ne, ali pa ljubiteljske narave, pa potrebujejo, glejte, resno delovanje. Morda tudi Slovenske Gorice bi še bil prostor za eno izmed vinskih kleti. Ne. Danes v sto tehnologijo, ki je danes omogoča, ne omogoča več to nekih, recimo nekih kleti, ki so lahko zelo moderne, ne, ki imajo dobro tehnologijo, relativno kvalitetno se da vino, kot bi rekli, za šola, bi rekli temu. Ne. Mislim, da na znanju smo naredili veliko, tudi kmetijsko svetovalna služba, tudi v številnih društva vinogradniška, ki so, moramo priznati v Slovenski Gorici, pa tudi na Štajerskem, pa jaz mislim, v celi Sloveniji več ne dobiš slabega vina. O slabem vino govorim takrat, da vino nima tistih osnovnih napak v kleti, ki so se dogajali v preteklosti. Torej, naredili smo en velik korak vseeno v izobraževanju. Sedaj pa je naslednji korak v trženju, v povezovanju, v tem, da ljudje, da se morajo ti deležniki zavedati, da samo skupaj bojo močnejši. In ravno primer obeh kleti na Primorskem, torej Primorske vinorodne dežele, njihova primarna moč je ravno v tem povezovanju. Da so se znali pravzaprav organizirati. Točno to. Poglejte, na nazadnje so to manjši. Recimo, če pogledamo tam krase Žana, Coli, ki govorijo, da je kralj terana, oni imajo 700 hektar vinograd. Tudi v bistvu ne govorimo o nekih velikih zadevah. Ne? Ampak poglejte, vztrajnost, trdnost in povezava, da smo skupaj močnejši in da dobene ne bo svoja flaš, ostekleniče in vin tudi prodaja pod neko dumping ceno. Ker s tem uničuje na dolgi rok tudi sebe. Tudi sebe ne? In svojo okolico. In še nekaj, če dovolite, da še pripomnim. Problematika, ki je trenutno obravnava, je problematika, ki smo imeli tudi pri sadjarjih, glede teh industrijskih jabolk. Če se spomnite, lansko jesen. Torej, proizvajalci so govorili, joj, Avstrijci letos niso odkupovali. Zdaj pa vas vse skupaj sprašujem, smo mi. A mi ne znamo se povezati za to, da bi naredili neko industrijo predelave teh jabolk, jabolčnih sokov, jabolčnih čežan. Ne nazadnje imamo geotermalno energijo, jaz sem pripravil en projekt, kjer bi lahko z to energijo tudi upravljali, torej povezali z sušilnicami sadja, kjer bi geotermija, geotermalna voda kot relativno mali strošek in bi uporabljali neke centralne sušilnice sadja. Poglejte, koliko stanejo ti posušeni sadni deli recimo jabolk, hrušk in vsega ostalega. Glede, vse to se da predelati in tukaj mora država na eni strani spodbujati organizacije, ki povezuje ljudi, torej neke krovne organizacije. Morda moramo iti po leto 92 resno prenovo slovenskega zadružnega sistema. Tudi jaz tukaj vidim, jaz mislim, da to nujno potrebujemo in seveda take celote, ki so povezane v neko institucijo, imajo potem tudi nekaj denarja za trženje, za nastope. Ministrstvo izdatno financira nastope na tujih trgih. Kot veste, imamo preboje, predvsem v Aziji trenutno, predvsem tudi v Hongkongu, na kompletnem kitajskem trgu. Treba pa se zavedati, da konkurenca ne spi. Kitajska na veliko. Na veliko vinograde, ne? Tudi Skandinavija. Poglejte, po drugi strani pa smo optimizni, zato ker veste, najbolj bogati ljudje na svetu so zasičeni s temi francoskimi, španskimi, tudi ne nazadnje kalifornijskimi vini, iščejo nove, tudi manjše serije, ni vedno to, da smo mi premali, pa smo zaradi tega neuspešni, iščejo neko eksotiko in neka novo zgodbo. Mi lahko na eno resen, profesionalni način, tudi manjše vinogradnike, recimo relativno majhne, govorim sve v evropskem merilu, povežemo in gledajte, Avstrijci samo nekaj kilometrov stran, če pogledate avstrijsko južno vinsko cesto, ne, točno povedo, da se da se na relativno preprost način z neko vztrajnostjo in povezljivostjo. Vse to je prav moje naslednje vprašanje. Gospe Simone Hauptmann, tukaj, če gledamo gospoda Miheliča in podobne vinogradnike, teh 70 in več hektarov, ki nimajo odkupa, so pravzaprav neposredni bližini Avstrije, ki pa ima povsem drugo zgodbo. Kako tukaj, gospa Simona Hauptmann, ali ne znamo praktično posnemati tega avstrijskega modela, ali kje vidite vaše težave, da pa slovenski kmet je nekako odvisno od dobre volje avstrijskih sosedov, če nima lastne proizvodnje vina, ali kje se tukaj vsa zgodba skupaj ostavi, ven tak žalosten konec, kot ga letos gospod Mihelič napoveduje? Če povem realno, dejstvo je, da smo za to avstrijsko-štajersko vinorodno deželo, ki je na avstrijski strani, zopet v razvoju več kot 30 let za njimi. Celo 30? Glejte, včasih se ti zdi, da nisi, včasih reči, da si 50, dejstvo je, da smo veliko za njimi. Ampak to je proces, naprimer, ne. Poglejte, začeli smo s pozitivnimi zgodbami.
še več jih bom jaz tudi naštela, če bom le prišla do priložnosti, ampak mi moramo pospešeno začeti se pogovarjati na več sektorsko, na večjih nivojih, na eni strani vinogradniki, na drugi strani javne inštitucije, zadruge, lokalna skupnost, razvojne agencije, vsi. Začrtati si moramo, tako kot so si oni. Glejte, koga mi, včasih je bila ta avstrijska, štajerska regija tukaj ob sosednji, na same avstrijske meje, jaz sama živim tudi v neposrednji bližini, 3 km od same meje, so bile tudi pretežno mešane kmetije, ker si še videl travniški sadovnjake, so bile tudi na kmetijah še živina in tako naprej. Danes tega več ni. Torej so se specializirali. Tako, ciljno so si zadali eno strategijo in cilj. Razvili bomo vinogradni, kar imamo idealne pogoje za predelavo grozdja, kaj imamo, da izkoristimo tisto, kaj ima neka regija, to je prvo in to je bilo, so idealni pogoji. Torej, pogoje izkoristiti, zadali so si cilj, razvili bomo vinogradniško deželo, ampak to ne, da bomo vezani pravzaprav na neki odkup grozdja, vinogradniki, da bojo vezani na odkup grozdja in prodaja v neke zadruge, kajti danes na poti tudi v Ljubljano sem, sem se pravzaprav pogovarjala tudi s številnimi kolegi in so mi tudi avstrijskimi in mi lepo rečejo, gledajte, pri nas sedaj obladuje tako rekoč trg privatni vinogradniki, družinske kmetije, ki so zopet za naše razmere nekoliko večje. Govorimo o vinogradnikih, ki imajo 10 hektarov plus tudi do 100, ampak poprečijo nekje od 10 do 50. Na tem območju je samo en večji odkupovalec grozdja in ena klet, ki pravzaprav odkupi tam do 100 hektarov, količine do 100 hektarov vinogradov. To pomeni, to je regija, ki jo obvladuje privatni sektor. Če obrnemo zopet sliko na našo stran, mi včasih več preveč govorimo, premalo pa storimo. Če sem jaz tudi kritična samo do sebe, moramo se začeti povezovati, tako kot smo rekli, smo ugotovili, zastaviti si cilje, kaj želimo, ne samo v tej regiji, tudi v ostalih drugih koncih Slovenije in ciljno začeti vlagati. Na eni strani, ko je bil ene izmed oddaj, tudi bil avstrijski kolega župan, je povedal, kaj je usmeritev za našo območje, lepo priporočilo na dan, prvo začnete vlagati v infrastrukturo ceste. Me razumete? Naši tržni vinari, ki so tudi, če omenim samo Maribor z okolico Svečine, imamo velike probleme pravzaprav, imamo ponudbo, spravili smo na najvišji nivo, imamo turistične kmetije, imamo vino, kakovostno vino, s katerim se lahko ponašamo. Tako, primerljivo z Avstrijo. Imamo dobro ponudbo, če je že ne boljšo, na dobrem nivoju, na primer, ne, ampak nam zmanjka. Zmanjka nam pri osnovni infrastrukturi, pri cestah, pri internetu, pri teh osnovnih povezavah, ki so dan danes morajo biti, samo mene drugače to ne gre. Zdaj, mogoče bi vas samo za trenutek prekinil. Gospod Mihelič, kaj ti rekli ste o tej pomoči, tudi kmetijski svetovalnih služb in podobnih in organizacij. Gospod Mihelič je povedal, da je bil v integrirani predelavi in kako se je to dogajalo. Povejte sami, gospod Mihelič, v zvezi s temi kontrolami in v bistvu, če temu rečemo, tudi nagajanjem uradniku, ki so vas hodili kontrolirati, kako je izgledala ta zgodba predelavo? Smo imeli integrirano predelavo, tudi gospa je prišla v kontrolo, z enimi določenimi kontrolami smo se fajn razumeli, z vami že, ampak z enimi pa so prišli, pa so komplicirali, zakaj še nimaš to nareto, zakaj še niš ono nareto, vse ne gre skozi noč. Vsaki dan na kmetiji delaš, vsaki dan ne samo 3 dni na teden, potem pa lenariš, moraš vsaki dan delati in seveda ne moreš imeti vse idealno, vsaki dan porihtano, tako treba biti. Potem so nam nagajali, pa s njima slepo povedal, poslušajte, bomo šli izintegrirane, počasi ne bote imeli kaj delati in so se potem malo umirili. Tako da, ja, vse lepo, pozdrav je bil z kmetijske, iz zavoda, so nam zelo veliko pomagali, ko smo zasejevali vinograde, so nam pomagali pri analizi zemlje, nasplošno na vseh področjih, so pohvale vredne, ampak ja, tam so malo nagajali, ampak ja, vse smo se potem že. Zmanjkalo pa je potem pri marketingu in podobno, se pravi, kam bi te ali grozdje ali svoje izdelke plasirali. Cenjeni gostje, v tem trenutku bomo naredili kratko pauzo za reklame, za oglase, potem pa se vrnemo v zgodbo današnje polemike. Spoštovane gledalke in gledalci, spremljate polemiko, v kateri govorimo o stanju na področju slovenskega vinogradništva in izzivih v prihodnje. Pripravili smo tudi odziv našega ministrstva za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, kamor sem šel posnet njihovo izjavo in predlagam, da si jo ogledamo.
O težavah slovenskih vinogradnikov pa smo poprašali tudi Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ki so navedli, da pri odkupu grozdja podpirajo sklenitev dolgotrajnejših pogodb za odkup grozdja med kletjo in predelovalci grozdja, ne morejo pa vplivati na odkupljene količine, niti na odkupne cene grozdja. Navajajo, da so s problematiko odkupa grozdja seznanjeni, da se je ministrica za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano večkrat sestala razprav z vinogradniki na to temo. Povedali so, da se z namenom organiziranega odkupa in pomoči pri tem leto spremenili in dopolnili zakonodajo, ki ureja skupine proizvajalcev. Te bi najboljši položaj postavile vinogradnike, jih spodbujale ter jim pomagale pri organizirani prodaji grozdja in s tem boljši pogajalski moči proti odkupovalcem grozdja. Navedli so še, da grozdje iz tretjih držav ni mogoče uvoziti. Gospod Breznik, videli smo, kakšno je mnenje ministrstva, čeprav vemo, da neposredno nimajo vpliva na to dogajanje oziroma da ustvarjajo pogoje za to, pa vendar le meni se zdi to tako birokratski odgovor in če tukaj primerjamo recimo pridelovalce in odjemalce grozdja, ki si sojijo nasproti in se borijo eni proti drugim, meni se kako to nima največjega smisla. Kako vi vidite kot politik tisto vlogo kmetijskega ministrstva, da ustvari razmere, kakršne bi morale biti, da bi tudi manjši pridelovalci, kot je gospod Mihelič, lahko imeli nekaj od tega in preživeli svojim delom? Ja, eno je razvojni zaostanek, kar je kolegica pred tem govorila, glede, avstrijska vinska cesta, če se vrnem samo na to, kontinuira, ne dela 30, ampak 60 let na razvoju kompletne blagovne znamke, kvalitete vin, tudi kapitala je več, treba se zavedati, tam prihajajo na avstrijsko vinsko cesto tudi ljudje, ki so pokupili vinograde, si prepevali, lahko rekel, enologe, prišli so vse verjetno z uspešnega gospodarstva, on kar nekaj podjetij, recimo familija Pišec Rider, zdaj je prišla gor, bivši predsednik uprave BMW in Volkswagen, recimo pokupil velik del posestev. Ampak želim povedati, da, odgovor, seveda moramo biti partneri na tem. Vsi se moramo zavedati, da smo še v verigi, da smo neke odvisnosti vedno. Ne? V enem delu odgovora se strinjam, v drugem delu pa ministrstvo mora dati spodbude. Prvič proizvajalcem, tistim, ki bodo nabravali tehnološko opremo, zato da bo en vinogradnik mogoče na tej razvojni stopni vezal na sebe še nek 10 vinogradnikov. Jaz sem povedal to tam neko modernizacijo zadružništva, spodbujanje tega po eni strani ravno zaradi specifike Slovenije, postkomunistične države, ki pač ima to razpršeno male zemljiške parcele. Zaradi tega so tako potrebno to povezovanje. Tretja zadeva, ki pa jo moramo poudariti, pa je tudi možnosti zdaj v tej razvojni fazi čim več prodaja tudi vin doma. Ne? Torej, glede, ljudje, ko pihajo recimo Goriška vrda, ko se pogovarjaš tudi ostale, recimo z Amerike, pride tudi na trgate, želijo videti popolno zgodbo. Če ti prodajaš, moraš predati popolno zgodbo in želijo priti vam domov, da si pogledajo, kje je to vino zraslo, na kakšen način, na kakšni klega, kakšna je ta prst, na kateri je zrasla. Torej, ljudje, morate vedeti, da tudi tehnologija je čar, je neka čarobna beseda, ljudje so živijo za to, nekateri tudi ljubitelji vin na svetovnem nivoju. In še nekaj, da poudarim, torej, o infrastrukturi smo še prej nekaj rekli, glede, mi pripravljamo recimo v Slovenskih Goricah popolno kolesarsko povezanost. Na eni strani iz avstrijske Radgone, slovenske Radgone do Maribora, na drugi strani iz Smureka proti Ptuja, torej krožišče teh kolesarskih poti, ker ravno zelo bogati ljudje uporabljajo v svojih počitnicah kolesa in pripeljajo se na številne kmečke turizme, številne turistične kmetije, kjer so pripravljeni plačati nekaj več, tudi takrat, da vi ponudite tudi kot vino. Tako da del tega si nadejam, da bo tudi pripomogel za to, da se bo čim več vin prodajalo doma po višjih cenah, da ne bomo uvažali vina, tako kot imamo sedaj, recimo mi imamo 12 milijonov litrov uvoza in samo 6 milijonov litrov izvoza. Jaz upam, trdim, ne poznam strukture cen, da je izvoz vseh teh vin po izredno visokih cenah in da je voz vin, tudi tu je nekaj dumpinška cena, nekatere države spodbujajo izvoz njihovih vin, morate vedeti, z številnimi davčnimi olajšavami, tako da oni imajo tudi, lahko bi rekel, nelojalno konkurenco, ker so tam vinogradniki spodbujeni, se plačuje, to, ko govorijo iz tretjih držav, da je prepovedano, doben mi ne bo rekel, da Makedonci ne uvažajo kakega vina, ga mešajo skupaj, ker gre za nizkocenovna vina, ker ne moremo analizirati, potem se stavijo vin in ga mogoče konzumirajo v Sloveniji po nizkih cenah. Tako da imajo tudi nelojalno konkurenco, tudi na tem področju. Torej, 12 milijonov litrov vina imamo uvoza, izvoza samo 6 milijonov litrov vina. Gospod Breznik, pa vendar le to se sliši
tako zelo zanimivo, spodbudno. Vendar lepa na terenu sem slišal od marsikere kmetije, ki imajo vinograde, da so se s tem, kot bo gospa Hautmann tudi odgovorila, še kasneje želeli ukvarjati, pa vendar so jim te davčne blagajne in vse te onomogočili nek resen načrt o tem, kaj ti sami menijo, da se premakne in da potem niti osnovnih stroškov teh ne bi mogli pokriti. To je, gledajte, če želimo karkoli razvijati, je to veliko davčno breme za te najmanjše. Ja, pogledajte, kot veste, sem bil veliki nasprotnik teh davčnih blagajn, govoril sem o pavšalu, tudi poslanska skupina SDS je veliko nasprotovala temu predlogu in ena zadnja leta se je izkazalo za te majhne proizvajalce, ne samo vinogradnike, tako, tudi ostale kmete, zelenjavar, smo popolnoma pustili. Da jih je ugasnilo okrog 17 tisoč gospodarskih subjektov. Poglejte, mi imamo pravilo, da kmet, vinogradnik se ne ukvarja svojo panogo, svojo kvaliteto na zemlji, z birokracijo se pa ne nekdo drugi upravlja. To pa je država in servis države. Še nekaj, ne? Recimo za vinogradniki morajo javljati tudi svojo trajne nasade in vse ostalo. Poglejte, mi danes imamo tehnologijo za to. Država se ne spostavi kompletno preslikavo terena. Na zadnje imamo najnovejše tehnologije, tudi spektralnih kamer, imamo drone, imamo vse. To je relativno, država ostane malo, ne? In država kot servis lahko to vse naredi. Zato da imajo proizvajalci čim manj birokratskega dela. In danes je to relativno hitro, v leto dni lahko spostavimo takšen sistem. Tako, ko vam preslika geodetska oprava vašo parcelo, tako lahko še z boljšo tehnologijo totalno določi posest, recimo, pregleda tudi, jaz bi rekel, trajne nasade v Sloveniji, ne samo na vinogradništvu, tudi ostale trajne nasade in ne rabi se uporabljati. Ne, svetovalna služba s temi podatki, ki jih morajo tudi nekatere pošiljati v Brusel, niti proizvajalce. Torej, tukaj vidim pri 170 tisoč ljudeh trenutno v kompletnem javnem sektoru, ne, da se lahko del teh služb, rezerve, pa ja, da se lahko del teh služb razbremeni proizvajalce in oni se ne ukvarjajo predvsem za prodajo, pa za predelavo in tehnologijo. Se prav to nam manjka in bistvo, kot ste poudarili, gospod Breznik, te davčne blagajne, gospod Hautmann, so nekaj, kar te najmanjše pridelovalce, pa ne samo vina, grozdja, praktično tako dušijo, da je ugasnilo več kot 17 tisoč gospodarskih subjektov, teh manjših, ki bi lahko tudi od tega živeli. Kje vidite tukaj vlogo kmetijsko-gozdarske zbornice? Ali imate kakve vzvode, da bi vseeno tukaj nekako vrnili neko življenje v tem, da bi dali neko upanje oziroma neko oživitev teh najmanjših, če temu rečemo kmetov ali pa pridelovalcev, kajti zdaj vemo, da je po uvedbi davčnih blagajn situacija porazna in praktično niso dosegle tistega učinka, ki bi ga naj, se pravi, pri večjih da, to je jasno, pri manjših pa ne. Kakšno je vaše mnenje? Ja, se strinjam s kolegom. Danes smo imeli v Mariboru v centru strokovno prireditev Sveže in zdravo s kmeti. Veliko pridelovalcev zelenjave, sadjarjev je ponujalo tam svoje pridelke in izdelke. Ampak moramo nekaj razumeti čisto enostavno povedano. Pridelovalec proda kilo fižole, za fižolo lahko normalno proda, ima pa 10 dek kisanega zelja, tam pa mora izstaviti račun. Stranka nima niti cajta čakati, niti želi, ne želi čakati in to je ena prava zmeda. Tada, seveda, ko se pogovarjamo z našimi pridelovalci, pa všal bi vsak plačo. Dejstvo je, da mi moramo zmanjšati to administracijo na naših kmetijah. To je eno dejstvo, ki glavno morim. Dobene pravi, da ne želimo plačati pavšala, večji kot je promet, več bomo plačali, to vemo, to nam je jasno. In to je tudi v Avstriji, na tak način točno po pavšalu. Takole, administracijo pa zagotovo na vseh segmentih se pogovarjati, zmanjševati. Vendar jaz tudi v okviru kmetijske svetovalne službe moram povedati, da poleg našega strokovnega dela je kar veliko morajo kmeti je na plečih kmetij, da morajo pravzaprav voditi. Res pa je, da se moramo nekaj zavedati. Mi danes vedno bolj, potrošnik je vedno bolj zahteven. Želi uživati zdravo, varno hrano. Če gleda malo širše, ker vino je tudi živilo, naprimer, ne, in spada v isti segment. Mi moramo na nek način zagotavljati sledljivost od začetka do konca. In pravzaprav so to neki ukrepi, ki res, če do česa pride, zagotavlja sledljivost, ta administracija, naprimer, ne, da na nek način je zarazumeti, da na neke mere je potrebna, nujno potrebna, kajti ni vse samo meno, niso verjetno vse samo dobre prakse. Tada neki obseg je potrebno ohraniti, jaz se s tem strinjam. Vendar je treba spraviti na neko razumno raven. Torej, tudi pri tem bi se lahko zgledovali po Avstriji, ki
recimo tem manjšim pridelovalcem, družinskim kmetijam pusti dihati, pri nas pa, kot pravite, gospod Mihelič, je to nekoliko drugače in imate s tem žal slabe izkušnje. Kaj je vaša želja, da bi se v prihodnje spremenilo in ja, kako gledate? To je prav, kaj je gospa rekla, pošaljno bi to moralo biti. Poglejte, če jaz nekaj prodam na kmetiji, pa če pošaljno plačam davek, če slučajno se zgodi, da kaj več zaslužim, pa se to jaz ne bom zapravil. To bom jaz delal naložbo. In tista naložba zopet se obdavči, dejansko denar kroži, se ne zapravi. In zdaj, da pa moraš za vsako stvar neki račun, pa tako rekli, za pol kile zelja, kdo bo to se sploh... In če se sploh, kot kmet prodaš doma, ja, kam boš pa šel zelja kupiti, če ne boš svojega prodal? Recimo vse. Ali pa liter vina, ali pa kilo grozdja. Ja, naša oddaja gre precej proti koncu. Zdaj vas prosim res za kratke odgovore. Gospod Breznik, želeli ste pokomentirati izjavo gospoda Miheliča? Da, gledajte, kot veste, še vedno vstajam na tem, da je bilo nepotrebno uvajanje blagajne. Na eni strani pravi, da so dobili nekaj več. Treba se vedeti, koliko ljudi več je zaposlenih se v javnem sektorju, vse njihove plače, prispevki, koliko je vzdrževanje tega softverja, kjer se ta država popolnoma hoče vse nadzirati. In pa seveda, kot je rekla gospa Hauptmann, velike obremenitve tudi birokratske kmetov, ki so prve vrste predelavce. Pa ne samo njih, gledajte, tudi kmetijsko svetovalne službe, tudi inšpektorje in vsega ostalega. Jaz sem pregovoril in danes prihajam za Celja, ker smo predstavili veliko digitalno resolucijo na podlagi blockchain tehnologije, torej beričene bloko. Ali bo to imelo tudi koristi za kmetijstvo, gledajte, in pa za vinogradništvo? Gospa, ki je poznavalka, je govorila o sledljivosti živil. Ne? Zdaj si vi predstavljate, da blockchain tehnologija zaradi svoje totalne kriptozaščite verižene bloko, recimo spremlja in imajo Južni Ameriki recimo popolno sledljivost živil z tehnologijo blockchain. Gledajte, vi prijete, ne vem, trgovino, stisnete QR kodo, pogledate na mobitelo, recimo, jaz bi kupil neko flašo vina, Mihelič, recimo, primer, ne, stisnem QR kodo v trgovini, vidim, kdaj je bilo predelano, kje je bilo predelano, kako je bilo vse naredno, vse tehnologije in ves ta del bi vzel torej z nekega oblaka, njegova kmetija je v nekem oblaku in to je zahtevala tudi podeželska mladina. Jaz sem letos predstavil popolno novo tehnološko platformo tudi na odboru za kmetijstvo, ki smo imeli na Razonske sejma. Povabil sem vse najbolj ambiciozne mlade kmete in predstavili so neverjetne projekte. Ob tem smo pa imeli delovne delavnice in so predvsem mladi govorili, želimo imeti storitve v oblaku. Eno kmetija v oblaku, kjer vi pošiljate na relativno zelo enostavni aplikaciji na telefonu, recimo tudi kmetje, tisti, ki se hvajajo z govedo, rejo z poljedelstvom, vtipka, kdaj je sedil, kdaj ni sedil, kdaj je škropil in vse te podatke pošiljajo v oblak. Ministrstvo ne hodi k vam kot inšpektor, pa si inšpektor, če misli, si lahko to pogleda že v oblaku, razen, če ima neke neverjetne sume, pride pogledati na teren. Razbremenite pa eni strani inšpekcijsko službo, kmeta in mi pravimo, kmet naj kmetuje, ne da se ukvarja z birokracijo. In država danes z najnovejšimi tehnologijami lahko ima izredno enostavno uporabniško izkušnjo. Ta država lahko s to tehnologijo, ne nazadnje z spektrografijo, pogleda tudi njegov vinograd ali pa gost nekoga in reče, gledajte, vi imate en problem, vi imate neke bolezni, ne vem, če ste opazili, mi to opazimo, gledajte, in mu svetujejo tudi na tem področju. Torej, spremljajo tudi njegove bolezni, ki jih morda sam ne zazna, morda nima znanja, nekateri tudi na nekem začetnike. Tako vidim jaz delovanje države, njene servisne službe, ki pomaga. In to je, ko smo prej govorili o partnerstvih, tudi partnerstvo, zaupanje, tudi inšpektor prije pa morda svetuje, ne prije tja, da bo nekoga ugrobil. Prav to smo pogrešali, te izjave ministrstva, kjer si nekako stojijo nasproti, namesto da bili partneri. Nekoliko ste gospa Hauptmann zmajevali z glavo, se vam zdi ideja gospoda Breznika nekoliko več korakov naprej ali kje smo po vašem mnenju realno v tem trenutku? Z jezika ste mi brali, kaj tem. To prihaja, to je dejstvo. Tudi sami smo se v okviru svetovalne službe in sodelovali z ministrstvom udeležili enih dogodkov, ki so bili v letošnjem letu v Salzburgu. To je dejstvo na nivoju cele Evrope. Tudi v okviru svetovalne službe smo letos že sprejeli odločitve, da bomo poskušali vpeljati farminar. To so nove tehnologije svetovanja na daljavo. To pomeni, da ne bodo rabili več kmetovalci priti direktno vsi na neko delavnico, vsi na nek poligon, vendar bodo lahko spremljali to tudi z doma, svetovalec pa se bo oglašal nekje z terena. To bomo pravzaprav že letošnje leto tudi vpeljali. Torej, vaša pomoč pa seveda bolj v strokovnem smislu. Tako. Kaj pa recimo ta del, ki smo ga izpostavili? Pretirana birokratizacija, da človeku, kot je rekel gospod Mihelič, v nekem trenutku mine volja?
Ja, jaz se moram samo še navezati še na en stavek. Starostna struktura naših kmetij je pa čisto drugačna, to pa je en velik problem. Vi morate vedeti, da naša društvena izobraževanja, predvsem na področju vinogradništva, meni je zelo hudo. V Mariboru je bilo leto situacija mogoče nekoliko bolj vesela. Videla sem kar veliko mladih obrazov, vendar drugače je slika drugačna. Da ne bom koga ožalila, to mi je starostna struktura že blizu 70. To je pa ena druga plat in tudi večnost uporabe tovrstne opreme je malo drugačna. To je realno stik. Mi tudi si želimo, gledajte, obveščanje svetovalne službe do naših kmetij, iti vse na ta način. Torej, tukaj manjka nekaj zelo pomembnega, da bi bili v tej zgodbi mladi. Gospod Mikelič pravi, da so se njegovi mladi od te zgodbe odvrnili, ker so videli očeta, ko da gara za manj. Kje je tukaj ta napaka, poglavitna napaka države? Zelo kratki odgovori. Samo dobre zgodbe lahko mlade pritegnejo in jih privabijo, da bodo videli, da bo lahko mlade, jaz vidim ali mogoče takole, mladi se ne bojo delati. Pripravljeni so delati, vendar solidno živeti iz kmetijstva. Tako, če ima to neko vizijo, nek smisel. Gospod Breznik, kje je tukaj poglavitna naša težava, da mladi odbračajo hrbet kmetijstvu? Jaz sem danes smo govorili o malih razpršenih parcelah, drugo je struktura, starostna struktura, 57 let je poprečje, ampak kot je rekla gospa, je že mislim na blizu 70 na nekaterih panovah kmetijstva. Torej prvo generacijska prenova. Ja, država da. To je osnovni temelj, ker digitalizacija je trend in tudi, gledajte, ko jaz odhajam na kmetijske konference, kjer se predsedniki odbora za kmetijstvo sestavljajo na evropske nivoje. Ampak se tudi pogovarjate, gospod Breznik, kako bomo mlade potegnili? Da, da, da. In kako potegnili? Gledajte, status kmeta ni, kmet ne more biti kot v Amerike. Farmer pomeni nekaj več, pomeni tudi njegov status. In pri tem bi rad spomnil samo na eno posebnost, ki pa je v Sloveniji. Gledajte, ni problem, da mi pritegnemo še morda mladega, ki bi se ukvarjal s kmetijo, da naredimo generacijsko ponovo. Mene pa zanima, kaj bomo z ljudmi, ki so 40-50 let delali na kmetih, čaka jih pa 250-300 evrov penzije. Tu je pa ta, gledajte, ta, jaz bi temu rekel, ta razkorak, kjer so kmeta prejšnji sistem do konca uničevali so kmetije, pobijali, zapirali, obvezni odkupi, ne na zadnjih pritisnili, na najslabše obdelovane področja z visokimi nakloni, ne. Vse ostalo zemljo je država dobesedno ugrabila kmetom. Ne. Še vedno imamo neki socialistični model, tudi kaj se tiče zemljiške politike. Glede. In mi moramo, in o tem želimo odpreti javno razpravo, prihajamo z področja, država mora zagotoviti dostojne pokojnine ljudem, ki ne na to, da si niso hteli plačevati, niso si mogli plačevati prispevkov. Niso se smeli, seveda, to točno. Kmet je bil državni sovražnik prejšnjega sistema in tukaj moramo politika tem ljudem v zadnje... Breznik, jaz vidim največjo nalogo politike, da se najprej uvede nazaj tele starostne pokojnine, ki so že bile, to je gotovo vaša naloga. Zdaj pa se opravičujem vprašanje za gospoda Miheliča, kako iz vsega tega razberete, s kakšnimi besedami boste prišli do svojega sina danes do bovine rekli, poglej, je prihodnost, ti si na vrsti, da boš to prevzel, kaj ste odnesli v današnje oddaje? Ja, to bo njemu težko zdaj to povedati, ker on v to več ne verjame. On se je zaposlil, vidi več ambicije, vidi več možnosti v službi. Tako smo se doma pogovarjali, je rekel, ata, ti meni daj kmetijo, prvo kaj je, bom vinograd izkrčil. To je prvo moje delo. Kako lahko preko vseh teh služb pristopite do te mlajše generacije, da ne bo to njihov končni odgovor? Jaz mogoče vidim tole, da se je zaposlil priložnost. Mogoče si jo pridobil nove izkušnje, ki bo jih mogoče, kdaj, mogoče danes ni pravi trenutek, vpeljal na vašo kmetijo. Ampak kaj lahko vi konkretno, ki ste zaposleni na tem področju, čisto konkretnega naredite, da se ta situacija, tudi starostna, začne obračati? Ja, mi se v okviru našega rednega strokovnega dela res trudimo, da prenašamo eno je doprinos k strokovnim da nudimo kmetijam suport, kar se tiče strokovnih tehnologij. Tu jim tudi pomagamo, kar se tiče suporta povezovanja in tako naprej. Torej, to so vse, kar so zelo pomembne. Predvsem ogledi dobrih praks. To se mi zdi en najbolj primeren način prenosa informacij kmetje med seboj, da si prenašajo. Mogoče res, da si verjamejo, da se da tudi na manjši srednji veliki kmetiji preživeti, tudi iz področja vinogradništva. Kaj bi še želela mogoče izpostaviti, če lahko? Mi se pripravljamo, jaz sem zelo vesela, da se je Slovenija
se pripravila na kot enogastronomska destinacija 2021. To moram še da zdaj povedati, če mi dovolite. Ja, zelo na kratko, ker tako je, tu je ena priložnost, mi moramo krepiti dopolnilne dejavnosti, turizem raste, število nočitev v Sloveniji močno raste, to nam vsi kazalniki kaže in to je priložnost za naše podeželje. In cel ta bazen, kaj se tiče vinorodne dežele Podravje, to pomeni, imamo vinograde, imamo pridelovalce, imamo tudi odlične lege, podpirati je potrebno začeti načrtno in ciljno, da ali želimo, koliko nočitev bomo pravzaprav razvili v naslednjih 5 let in mi se moramo glasno pogovarjati in načrtno se pogovarjati, kdo bo investiral, se začeti pogovarjati. Odprto, vem, da vse kmetije niso pripravljene, kajti tudi moramo imeti sami investicijska sredstva. Ne, tudi moraš biti pripravljen tudi finančno, tako rekoč, to so priložnosti. Razživljati spodbujati ostale dopolnilne dejavnosti na kmetiji, kajti turist, ki pride sem, želi preživeti in si zapolniti dopust na kmetiji eni, iti še nekam na drugo kmetijo, nekaj drugega pojest, razvijati doživljajski turizem, pravzaprav. Mi mu moramo zapolniti, kot kažejo podatki, da turist vedno bolj prihaja in preživlja v neki regiji 3 dni, to pomeni, mi moramo nastaviti programa za 3 dni, pod navednicah. To je nadgradnja seveda tega, da lahko se mladi oziroma kmetje za to odločajo tudi ob neki stimulativni, ugodni davčni politiki, kot je rekel gospod Breznik. Cenjene gostje, mislim, da se ostala gosta strinjata, da smo dami prepustili zadnjo besedo. Verjamem, da smo vsi od tega, tudi naši gledalci, veliko odnesli, kajti vi ste ljudje iz prakse, torej vsi trije lahko rečemo ljudje iz prakse in da bo to vprašanje ne ostalo tukaj oziroma samo posneto na traku, ampak da se bodo te besede, seveda vaša spoznanja in vse to želim na vseh vaših področjih prenašali v prakso pri teh novih tehnologijah, gospod Breznik, pri svetovanju in pri opogubljanju tudi mladih, kar pa seveda pomeni za gospod Hautmanov in pa seveda gospoda Miheliča. Cenjeni gostje, še enkrat hvala za vaše gostovanje v studiju, za vse odlične življenjske komentarje. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in ostanite še naprej v družbi Nove 24.